Podjetje Valhalla ima 60 zaposlenih. Zaposlujemo predvsem mlade ljudi, od 60 zaposlenih je 30 magistrov strojništva, 20 je približno diplomiranih inženirjev oziroma magistrov elektrotehnike, imamo tudi seveda določeno število programerjev. Povprečna starost v podjetju 28 let oziroma najbolj pogost letnik je 1999. Zaposlujemo pa predvsem mlade ljudi, ker mladi ljudje imajo energijo, so tisti, ki so gonilo razvoja, predvsem se pa moramo zavedati, da je trenutno stanje na tem obrambnem sektorju tako, da zahteva popolnoma drugačno miselnost, kot je bila tista miselnost pred leti, kjer smo pač delali neke izdelke, ki so danes po ukrajinski vojni, lahko rečemo, zastareli. Zato zahtevajo tudi torej nove tehnologije, zahtevajo mlade ljudi, ki imajo drugačno miselnost in drugačen pristop k razvoju teh izdelkov. Bi pa tukaj tudi poudaril eno zadevo, kar se tudi dogaja v večjih državah. Ta vojna v Ukrajini je pokazala, da so določena velika podjetja oziroma te giganti popolnoma nepripravljeni na takšen način vojskovanja. Zato se tudi v Nemčiji dogaja, da so trenutno, če tako rečem, najbolj vroča podjetja, neki startupi oziroma neka podjetja, podobno kot Valhalla, podjetja, ki so na trgu 4 do 5 let, ki izdelujejo neke alternativne izdelke, ki so veliko bolj prilagojeni zahtevam današnjega bojišča. In mislim, da je prihodnost definitivno na podjetjih, ki bojo hitro, fleksibilne in ki bojo hitro imeli odgovor na zahteve bojišča, ker trenutno izdelki, ki so bili, bi rekel, najbolj znani v svetu kot nek steber svetovne obrambne industrije, so bili izdelki, ki so se razvijali 10 let, ki so se testirali, ne vem kaj vse, in potem se je v vojni v Ukrajini pokazalo, da so taki izdelki uničeni dobesedno v parih minutah z dronom, ki je vreden 500 evrov. Udeležili se bomo sejma SIDEC, ki bo oktobra meseca v Celju. Je prvi, res bom rekel, resen in večji sejem obrambne tehnologije v Sloveniji. Na tem sejmu bomo predstavili kar nekaj naših izdelkov. Prvi, torej in glavni izdelek bo Mangar 30 kot nek flagship z topom kalibra 30 mm na vozilu Patria 8x8. Predstavili bomo tudi Mangar 25 protiletalski sistem z integriranimi radarji. Prav tako bomo pa tudi predstavili manjše izdelke, torej daljinsko vodeno postajo Loki kalibra 7,62 mm in pa daljinsko vodeno postajo Midgard srednjega razreda, kjer bomo predstavili kot, bi rekel, družino izdelkov od kalibra 12,7 do kalibra 30x113.